9 dni, en otok, nešteto zgodb. Islandija ni samo država. Je občutek. Dobrodošli na prvi dan najinega potovanja. Vsako dobro potovanje se začne na svoj način. Pri nama s domačo rakijo. Za vsak slučaj, če bi na poti srečala kakšno bakterijo. Nisva imela popolnega načrta. Vedela sva samo eno. Da želiva Islandijo doživeti takšno, kot je v resnici. Brez luksuza. Brez hotelov. Brez hitenja. Samo cesta. Tudi nekoliko bolj ekstremna hrana. Nepredvidljivo vreme in občutek svobode. Večino naslednjih 9 noči sva prespala kar v avtu. In ravno v tem je bil čar najine avanture. Že po nekaj minutah vožnje sva opazila simpatično islandsko cerkev. In ker na takšnem potovanju ni urnika, sva se preprosto ustavila. Malo kasneje še kratek postanek na bencinski črpalki. Na Islandiji nikoli ne veš, kako daleč bo naslednja. Na poti do najine prve dogodivščine stoji tudi poseben opomnik. 2 razbita avtomobila. In številka ljudi, ki so letos izgubili življenje na islandskih cestah. Islandija je čudovita, ampak tukaj narava in ceste hitro zahtevajo spoštovanje. Le kam se odpravljava? Gremo v Hot Spring, Reykjadalur. Pot proti vroči reki se začne precej neopazno. Evo ti, gremo čez potok. Ko prečkava potok, se pokrajina začne hitro spreminjati. Iz doline se dviga para. V zraku pa se razširi močan vonj po žveplu. Podoben gnilým jajcem. Po poti brbotajo vroči izviri. V nekaterih mestih pa je zemlja vrez sivo geotermalno blato. Narava tukaj ne miruje. Neprestano se spreminja. V času najinega obiska je Icelandic Met Office območje označeval kot območje z najvišjo stopnjo tveganja zaradi vulkanske aktivnosti. Do vroče reke vodijo približno 3 km hoje. Ampak meni tukaj ni bilo pomembno samo, da prideva na cilj. Veliko lepše je bilo opazovati pokrajino. Poslušati veter in preprosto uživati v poti. Po približno 45 minutah hoje se pred nama končno odpre Reykjadalur. Naravno vroča reka. Skrita sredi islandske doline. Temperatura vode se glede na del reke spreminja. V nekaterih mestih pa preseže tudi 40 stopinj Celzija. Le nekaj korakov in že stopim prijetno toplo vodo. V tistem trenutku mrzel islandski veter ni več pomemben.
Takšni trenutki so zame pravi luksus Islandije. Na Islandiji obstaja prizor, ki ga težko vidiš kjerkoli drugje na svetu. Dolge lesene konstrukcije, na katerih islandski veter in hladni zrak že stoletja sušita ribe. To ni le tradicija. To je bil nekoč eden najpomembnejših načinov, kako so Islandci ohranili hrano za dolge in ostre zime. Danes del posušenih rib predelajo tudi v ribjo moko, ki jo izvažajo po svetu. Vonj je močan. Ampak takšne sušilnice še danes pripovedujejo zgodbo o življenju na severu. Pod šušečimi ribami pa sem poskusil še eno islandsko klasiko – skyr. Jaz sem izbral različico z okusom kave. Tradicionalni islandski mlečni izdelek z zelo visoko vsebnostjo proteinov. Za njegovo izdelavo je potrebnih približno 4-krat več mleka kot za navaden jogurt. Zato ima tako gosto teksturo in veliko hranilno vrednost. Fenomenalen okus. Skyr Islandci pripravljajo že več kot 1000 let. Zaradi načina priprave se je dobro ohranil, hkrati pa je bil bogat vir beljakovin, zato je že več kot 1000 let nepogrešljiv del islandske prehrane. Med vožnjo proti Grindaviku se je vreme ponovno spremenilo. Dež, sivi oblaki in še ena povsem drugačna podoba Islandije. Grindavik je majhno ribiško mesto na polotoku Reykjanes, ki je v zadnjih letih postalo eden najbolj znanih simbolov vulkanske aktivnosti na Islandiji. Po močnem potresnem valu in več tisoč potresih je bilo mesto 10. novembra 2023 evakuirano. V samo 48 urah so seizmologi zabeležili več kot 2000 potresov, več kot 130 pa jih je doseglo magnitudo 3 ali več. Nekateri ljudje tukaj še živijo, nekateri ne. Tukaj je prepovedano, je zaprto. Tukaj je bila glavna razpoka. Tukaj so vse zakopali. Prav takšna moč narave je v zadnjih letih večkrat spremenila življenje ljudi na tem območju. V okolici Grindavika je v zadnjih 5 letih vulkan izbruhnil že 12-krat. Ko se pelješ skozi mesto, te ves čas spremlja občutek, da se lahko narava tukaj znova prebudi. Kljub vsemu pa življenje ni povsem obstalo. Tudi midva sva naredila kratek postanek. Wow, deluxe, papas, Hawaii pizza. Vrhunska zadeva. Sploh predstavljaš, 3 leta nazaj, v novembru, so tukaj izselili mesto. In to mesto je dejansko zdaj mesto duhov, zaradi vulkanskih izbruhov. Sicer tukaj podjetja še zmeraj delajo, midva pa imava danes priložnost, da jeva tukaj celo pico. Vrhunsko pico, z ananasom. V Islandiji oziroma v Skandinaviji se pica z ananasom je in spoštuje, ne tako kot Italijani. Priporočam obisk Papas Pizzerie v Grindaviku. Po odhodu iz Grindavika sva nadaljevala pot skozi območje, ki ga je v zadnjih letih večkrat prekrila sveža lava.
To je moj prijatelj. Na obeh straneh ceste se razprostira črna vulkanska pokrajina. Nemi opomnik, kako hitro lahko narava le v nekaj dneh popolnoma spremeni svet okoli sebe. Le nekaj minut kasneje sva prispela do atlantske obale. Tam valovi severnega Atlantika že tisočletja z vso močjo udarjajo v vulkanske skale, ter jih počasi oblikujejo v naravne bazene. Šele tukaj sem zares začutil, kako Islandijo oblikujeta dve mogočni sili: ogenj in ocean. Islandci še danes pripovedujejo zgodbe o Huldafolku, skritem ljudstvu, ki naj bi živelo med skalami in kamni. Zato marsikdo še vedno spoštuje te kraje in narave ne želi po nepotrebno vznemirjati. Prosim te, da ne razburjaš palčkov. Kaj si to vzel? Kamen. Dan sva zaključila na enem najbolj prepoznavnih kopališč na Islandiji, Blue Lagoon. Čeprav danes privablja obiskovalce z vsega sveta, je nastal povsem po naključju. Geotermalna voda iz elektrarne Svancergi se je med vulkanskimi kamninami začela naravno zbirati v laguno. Ljudje pa so kmalu odkrili njene blagodejne učinke na kožo. Danes elektrarna z elektriko, toplo vodo in ogrevanjem oskrbuje velik del polotoka Reykjanes ter približno 30.000 prebivalcev. Njena značilna mlečno-modrikasta barva nastane zaradi drobnih delcev silike, ki razpršijo svetlobo in ustvarijo videz, po katerem je laguna znana po vsem svetu. Najprej sva preizkusila vulkansko lava skrup masko, ki nežno očisti in odlušči kožo. Za njo pa še znamenito belo silika mud masko, po kateri je Blue Lagoon najbolj prepoznaven. Blue Lagoon je leta 2012 National Geographic uvrstil med 25 čudes sveta. In ko nekaj časa preživiš v tej vodi, hitro razumeš zakaj. Če? Kje se nahajamo? Topla voda, hladen islandski veter in pivo v družbi prijatelja. Za lepši zaključek prvega dne si skoraj ne bi mogla želeti več.